Afera panamski dokumenti je pretresla tudi britansko politiko in javnost. Sredi vrtinca dogajanja se je znašel sam britanski premier David Cameron. Tarča polemik je postal zaradi njegovih delnic v skladu pokojnega očeta v davčni oazi na Bahami. Cameron je sprva zanikal kakršnokoli vpletenost, nato pa priznal, da je od mame prejel 200 tisoč funtov kot darilo, od očeta pa je podedoval 300 tisoč funtov. No, to ni bil dober teden. Vem, da bi se tega moral lotiti bolje. Lahko bi se lotil bolje. To je lekcija za učenje in naučil sem se veliko. Ne krivite Downing Street, 10 ali moje svetovalce, krivite mene in naučil se bom lekcije. Medtem so se na londonskih ulicah zbrali številni protestniki, ki zahtevajo Cameronov odstop. Ne gre za njega ali davčne zadeve njegovega očeta. Dvomim. Mi vsi dvomimo. Težko je vedeti prave podrobnosti. Tukaj ne gre za Davida Camerona kot osebo, temveč za predsednika vlade. Njegova naloga je, da se zapolnijo luknje v zakonih in da se to preneha dogajati. Ni zgolj navaden državljan. On ima moč in to moč je uporabil v napačno smer. Jezni smo in pravico imamo biti jezni. Naš predsednik vlade se je izogibal davkom. Ključno je, da se je ves teden izogibal resnici. Najprej je rekel, da je to zasebna zadeva na to, da nima dobenih sredstev v davčnih oazah. In počasi je prišla resnica na dan, vse so bile samo laži. Cameron je v sporočilu za javnost napovedal oblikovanje delovne skupine, ki bo podrobno preučila panamske dokumente, da bi izsledila domnevne primere utaje davkov ali pranje denarja.